Se pokvarijo nevladne organizacije. Izziv za začetek je zelo težak, predvsem zaradi tega, ker vsi pričakujejo, da so nevladne organizacije tiste, ki so nek socialni korektiv in ki v družbi rešujejo stvari, predvsem za tiste, ki rabijo pomoč, ki nimajo vsega. Po drugi strani pa v medijih dostkrat potem slišimo ravno to, ne? Tam se je zgodilo to, tam se je zgodilo to. Zelo malo prikažejo pozitivno, ker se dela v nevladnih organizacijah in vedno imamo neko vprašanje, ne, zakaj nevladne organizacije obstajajo, zakaj po drugi strani ljudje kar ne pomagamo čistko po neko svetopisanski preprostosti, tistemu, ki je potrebuje, tistemu, ki bi pač dejansko rabil našo pomoč, ne, ampak zakaj se na nek način združujemo. In, tukaj je ravno ta odgovor, ne, da ravno s tem povezovanjem, združevanjem lahko naredimo še več za druge, lahko naredimo še več, ne samo tisto, da pogledamo nase, ampak da se dejansko vprašamo, kaj je v družbi potrebno, na kakšen način želimo delovati in kaj lahko prinesemo. Če pogledamo slovenski prostor, so nevladne organizacije ali delo v njih malo manj spoštovane, dostkrat slišimo, če nekomu rečeš, da delaš v nevladni, aha, kje pa je to, aha, dela za stol, na stol dobiš plačo, po drugi strani je pa dejansko porast števila zavodov, društev v zadnjem času izredno velik, ker se je zgodil pač nek preboj od tistih starih organizacij, ki so se ukvarjali večino s športom, kulturo pa takimi stvarmi, jih je čedalje več takih, ki se ukvarjajo s socialo, izobraževanjem, takih je ponujejo pač neke novosti, do katerih bi bilo pa težko prijeti, če bi imeli samo tržno družbo. Če bi imeli samo družbo, v kateri bi dejansko vsi strebeli k nekemu dobičku, ki bi se zjutraj, ko greš v službo, vprašal samo, a bom danes dovolj zaslužil, da bom pokril sebe, pa ne vem še koga, pa bom sam v razpredeljnice pisal, koliko ur sem odelal, pa to, mislim, da bi bil svet drugačen. Danes pa dejansko, vsaj nekateri, ko gremo v službo, pa če rečeš, aha, danes imam pa še tole predavanje, pa tam bomo naredili, pa en skupen projekt bomo delali z mladimi iz Črne Gore in tako naprej. In dejansko je to tist presežek civilne družbe, ki je in ki v Sloveniji je izredno močna, izredno popularna, mi imamo globoko tradicijo, seveda ne več v takih prostovoljskih združenjih, takih starodobnih, kot so gasilske in druge organizacije, ker dejansko smo zato, ker smo skupaj močnejši, sodelujemo, zato ker en sam ne bi mogel pogasiti požara. Če jih je pa 30-40 v verigi, ne, pa tudi tist malo daljši potok dosežemo. In ravno tukaj je ta prednost civilne družbe, torej da smo skupaj močnejši, znamo se povezvati. Hkrati pa pride tukaj ena taka slovenska navada, da smo pa vrtičkari. In to vrtičkarstvo dejansko je potem vsak hoče delovati mačkan zase, da si ne pomagamo, da si ne svetujemo, ne, dostkrat tudi samo kritično gledamo na to, pa pomeni, da seveda obstaje nek razvoj, kar obstane na enem mestu, namesto da bi se razvijali še naprej, namesto da bi dosegali še boljše cilje. Se kar nekako zaciklamo, organizacije ne znamo več pridobivati sredstev, ni novih zaposlenih, predvsem če pogledamo tako, ne, zaposlitve v nevladnem sektorju v Sloveniji so zelo nizke. Mi imamo v Evropski uniji skoraj najmanjši delež zaposlenih v nevladnem sektorju. In tukaj je ta velika prednost ali pa možnost, kaj bi lahko nevladne organizacije še storile. In ena od stvari, ki je tukaj zelo pomembna, je seveda prenos javnih pooblastil, torej stvari, ki jih delajo danes javne inštitucije, ki jih dela jo praktično drugi, bi lahko prenesel na nevladne organizacije, ki smo pa skozi desetletja že dokazali, da pa seveda znamo delati z majhnimi sredstvi, z veliko motivacije, z veliko prostovoljci, z vključevanjem novih idej in s tem hkrati neprestano rastemo. Tako da tukaj je kar, bi rekel tako, ne, slovenska družba, je, civilna družba je zelo razvita,
ima neke pomankljivosti, predvsem v finančnih verjih zaposlenih. Recimo, če pogledamo samo ta pripadnost, ne, 0,5 dohodnine, ki jo lahko vsak zaposlen podari nekaj eni nevladni organizaciji, brez da bi njega stalo en evro, nič, pa se odloči samo 30% ljudi, ostalih 70 ne ve za to, se ne odloči, je pretežko narediti tisti korak pa napisati za Karitas, za društvo, mladinski ceh, za kogarkoli pač tistih 0,5 dohodnine. To pomeni, imamo zelo velik in močan prostovoljski naboj, ampak po drugi strani, ko je treba malo premakniti, ko je treba kakšno stvar narediti, to se tudi doskrat pri kakšnih podpisovanjih zgodi, to bo še Tilen kasneje povedal, nam pa malo zmanjka, ne? Tistega malo praktičnega, ko je treba pa preskočiti, nam pa zmanjka. Tako da, zdaj bi rekel za en tak uvod, jaz mislim, da bi bilo potrebno dodati sam še to, da organizacije, ki imajo zaposlene, ki pokažejo neko stopno profesionalnosti, tudi v civilni družbi dejansko delujejo kot en zelo močen faktor tudi proti državi. Težava pa je, da se pri nas, kot vemo, vlade kar malo menajo, ministri se menajo in preden dobiš nek močen vpogled v to, preden se naučiš tega jezika politike, preden lahko vplivaš, se že zamenjajo 2-3 in potem gre zmeraj znova. In jaz mislim, da za prihodnost je povečanje vpliva nevladnih organizacij na politike, na samo oblikovanje politik izrednega pomena. In mislim, da se mora tukaj vsak od nas prizadevati, da se bi stvari spremenile. Ravno zaradi tega, ker bi lahko preko tega prišle neutralne ideje. Torej ne tiste ideje, ki so ideje politikov, ampak tiste ideje, ki so ideje ljudi po nekih spremembah v veljavo. Zato, ker bi se nas 30 ali pa 100, ker nas je tukaj noter zbralo, pa bi rekli, no, mi si pa želimo to pa to. In če bi nekdo prevedel te naše besede v jezik politikov, bi nas veliko prej poslušali, zato, ker bi imeli pač neko reprezentativnost, ker bi se združovali v nekih mrežah in bi te mreže nastopale naproti državi. Če pa gremo vsak od nas posamezno, pa malo jokamo, pa jamramo, pa nimamo moči, ne, je pa seveda z vidika politike to zelo lahko, ne, pridite jutri, bomo nekaj naredili, ne, in potem se ta jutri vleče 4 leta, pa imamo pa itak nove. Tako da, jaz bi s tem zdaj zaključil in predal besedo naprej. Organizacije pa lahko razumemo vse tiste organizacije, v katerih dejavno sodelujejo katoliški laiki, se pravi znotraj cerkve, lahko pa seveda posredno ali pa neposredno pač svoje delo namenjajo pač rasti laikov, rasti cerkve. Se pravi, gre za take organizacije dejansko ni toliko veliko, ki bi se na tem področju delovalo, sploh pa ne takšni, ki bi ustanovila Slovenska škofovska konferenca tukaj od Sveta katoliških laikov. To pač gre samo za to organizacijo in to krovno telo. Trenutno je pa v njej okrog 25 članic organizacij, ki se pa zelo razlikujejo med sabo. Nekatere so se usmerjali naprimer v neko področje, naprimer ne, društvo katoliških pedagogov, ki združuje določeno poklicno področje, potem so pa tudi duhovno gibanje, ki so pa spet čisto različni, mislim, drugačno delovanje imajo, ne. Zato včasih je malo težko uskladiti, potem tukaj vse pa iste skupne točke, ampak nekako se trudimo, ne. Zdaj, kar je bilo narejeno, recimo, v zadnjih letih, še v prejšnja ekipa je kar veliko delala na laiških dnevih, če ste verjetno nekakšnega slišali, pa nekakšne bili, je nekaj takih dogodkov naredila. Potem, ko smo mi, se pravi, prejšnjo leto
nekako izvoljeni, nova ekipa, če smo nova ekipa, smo prišli v ta upravni odbor SKDS-ja. Smo pa najprej začeli z anketami med članicami samimi o potrebah, kaj oni potrebujejo, kaj vidijo kot možnosti in tako naprej in ovire. Potem, recimo, kar smo tudi naredili, sta bile dve izjavi za javnost. Ena je bila o tistih aferah z Mariborske na škofijo, smo povedali svoje stališče, pa potem tudi v družinskem zakoniku, preden ga je parlament sprejel junija letos. Potem, recimo, smo organizirali tudi srečanje predstavnikov naših članic organizacij z nadškofom Stresom, potem smo tudi malo analizirali stanje naše laiške civilne družbe. Potem recimo en tak projekt, ki ga v bistvu izvajamo, oziroma ga izvaja Socialna akademija v SKDS, taj projekt podpira, je inkubator laiških organizacij, ki je namenjen pomoči novim organizacijam pri nastajanju in pri vzpostavljanju in tako naprej. Zadnji naš projekt je pa ena izjava in tabela, ki se nanaša na volitve. Sicer smo dali naslov Volimo ozaveščeno, volimo odgovorno. In smo nekako primerjali, ne take pregledne tabeli, smo primerjali krščanski nauk pa programe nekaterih stran. Če bo koga to zanimalo, se lahko dva ali sicer pogleda. Pa še kakšna beseda o civilni družbi, mogoče, kakor smo jo, takrat sem omenil to analizo z pač predstavnikov članic, smo se tudi srečali z nadškofom Stresom. Nadaljujem tudi to, kar je že Jože povedal. Tudi tam v tistem forumu smo ugotavljali, da je en velik problem tudi znotraj cerkvenih organizacij, recimo vrtičkarstvo. Se pravi to, da vsak dela zase, potem med sabo se še rajši ne sodelujemo kot dve, če pa je treba, pa pa še malo nagajamo, če pač tako, to je taka dobra poslužasna dejavnost. Pa tudi drugače so recimo izpostavili, da pomankanje prostovoljcev, pa krati prevelika obremenjenost in prostovoljcev in delovcev. Ne? Se pravi preveč, mogoče res danes imamo vsi že preveč stvari, v kateri smo peti in ostalo zmanjkuje energije za še kakšno dodatno. Potem ena taka ovira za delovanje laških organizacij je tudi slab pogled cerkve v javnosti in pa tudi marsikdaj nekorektnost strani medijev, ki prikazujejo zelo tendenciozno pa enostransko velikokrat. Potem je taka ovira tudi notranja, recimo neenotnost različnih organizacij. Težko se včasih pridemo skupaj, da se kregamo zaradi malih stvari, mislim, kregamo. Ne moramo sodelovati, ker se ne strinjamo, recimo. Hkrat pa tudi marsikdaj ne poznamo krščanskega nauka samega, ne, kot strani katoličana. Potem ena taka ovira je tudi pomankanje usposobljenosti laikov za delovanje v civilni družbi. Mogoče to še posebej značilno za laiške organizacije, oziroma za tiste bolj, kateri delujejo katoliki. Mogoče se premalo še znamo govoriti s svetom, premalo se vključujemo v to civilno sfero še in recimo pisanje razpisov je za marsikoga največja muka, ampak to je v bistvu edini način delovanja, kako sploh lahko deluješ, nekaj finančna sredstva pa vsak potrebuje za svoje delovanje. No in finančna sredstva so tudi ena od ovir za delovanje, ker enostavno rabiš, če želiš karkoli narediti, rabiš tudi nekaj denarja, da nekoga plačaš ali pa da karkoli ne natisneš ali karkoli. No, še kot eno oviro mogoče bi še omenil to, da smo mogoče to verjetno pa za Slovence še posebej, za Slovenijo mogoče najbolj bolj značilno, je pa ta navajenost, da v bistvu više inštanca naredi vse na mesto nas, ne vem, ali država ali pa cerkev, ne, v bistvu na katerem področju. To pa izhaja tudi iz naše preteklosti vedno. So pa tudi priložnosti, smo takrat skupaj ugotavljali, niso samo ovire. Recimo tudi ta kriza, ki jo zdaj nekako čutimo, pa vsi govorimo o njej, je na nek način tudi neka motivacija, da se ljudje prebujajo. To je vidno, se mi zdi. Zelo veliko novih, ne vem, civilnih iniciativ nastaja, pa takšnih pa drugačnih pobud. Tudi kot odgovor s tem nezadovoljstvom nad
na situacijo, kakršna je. Tako da to mogoče, kot bi vzpostavil to priložnost, pa bi potem pa dal besedo naprej s pijanci. Poleg tega, kar je Barbara povedala o meni, bi rada povedala še to, da jaz delam 37 let že na področju prostovoljstva, ker sem že skoraj 100 let stara in 20 let v okviru Slovenske filantropije, ki je organizacija, ki je širila prostovoljstvo v Sloveniji in ima še danes to funkcijo promocije, organizacije in tako naprej. Zdaj, v teh svojih 37 letih delovanja na tem področju sem marsikaj videla in različne usmeritve prostovoljnega dela. In v sedanjem trenutku pravzaprav so stvari, za katere bi rada videla, da bi bile drugačne, čisto preprosto. O tem bi rada nekaj povedala. Vi ste že omenili nekaj ovir pri prostovoljstvu, jaz bom pa še ta seznam dopolnila. Najprej treba povedati to, da poznamo spontano, neformalno prostovoljstvo in organizirano prostovoljno delo ali formalno prostovoljstvo. Zdaj slišali smo, da je to organizirano delo potrebno zato, ker skupaj zmoremo več. To je en razlog, gotovo. Drugi razlog je pa, mislim, tudi v tej naši hiperorganiziranosti družbeni, kjer je vse organizirano in če nisi organiziran, tako rekoč marsičesa nimaš pravice delati. Jaz vedno dam isti primer, če bi se jaz pojavila na osnovni šoli in rekla, želela bi pomagati kakemu učencu, bi me najprej pogledali, rekli stara ženska, bo pa je še prisebna, še huje bi pa bilo, če bi to bil en moški, ki bi ponudil kot posameznik svojo pomoč. Če pa pridem v imenu neke organizacije, kakršnekoli, potem pa ima možnost delovanja. Hočem to povedati, da pač v današnjem času je tako, da brez organiziranosti ne gre. To je del resnice. Drugi del resnice je pa ta, da se mi zdi, da je to neformalno prostovoljno delo, to, kar se dogaja med ljudmi kar tako, ki niso organizirani, da ima to pravzaprav veliko večji pomen in večjo težo kot to, kar delamo mi, ki smo organizirani. In da pripisujemo premalo pomena temu, da premalo cenimo to delo in ga premalo vzpodbujamo. To je nekako prva skrb, da pretirano poudarjamo pomen organiziranega prostovoljnega dela in podcenjujemo težo, vrednost spontanega prostovoljnega dela. Potem druga stvar, ki se dogaja v sedanjem organiziranem prostovoljstvu, je ta, da smo vse bolj, kako bi rekla, vse bolj prežeti z administracijo, z zapisovanjem, štetjem, merjenjem. In se mi zdi, da spričo vseh teh formalizacij nekako se vsebina, substanca krči ali pa premalo o njej govorimo. Vsi govorimo o tem, kako pridobiti denar, kako napisati projekte, kakšne probleme imamo v odnosu do države, imamo zakon o prostovoljstvu, ki nam določa, kaj vse moramo beležiti, registrirati. Vse to je lepo in prav, samo nerodno pri tem je, da nekako malo zmanjkuje te substance, tako da imamo včasih občutek, da dosti več pišemo, tudi govorimo veliko, promoviramo prostovoljno delo, da pa manj delamo. Vsaj to velja za nevladni sektor, jaz ne delam v cerkvenem sektorju, ampak za ta nevladni sektor, v katerem jaz delam, se mi zdi, da je to v današnjem času res. Pa to ne zato, ker bi bile nevladne organizacije hudobne, ampak čisto preprosto zato, ker jih ta situacija sili v takšno delovanje, ker pač se vsi bolj ali manj moramo podrediti tržnemu gospodarstvu, če želimo preživeti, če želi organizacija preživeti, pač mora dobiti denar, če hoče dobiti denar, mora pisati projekte, mora predstaviti, mora točno beležiti, kaj je kdo delal. No, to je tak trend, ki se mi zdi, da ni posebej simpatičen.
Tudi se dogaja, da v tej pretirani organiziranosti in kontroli in beleženju marsikdo tudi nima več prave želje in motivacije, da bi delal v taki strukturi. Zato, ker ena karakteristika prostovoljstva in ena, kako bi rekla, med najbolj žlahtnimi vrednostmi je to, da omogoča spontano inicijativo, da nimaš občutek prisile, da nimaš občutek vpetosti v neke administrativne ovire. No in, kot rečeno, marsikoga to odvrne od takega organiziranega prostovoljnega delovanja. Potem je še en problem, ki se pojavlja v sodobnem prostovoljstvu. Zdaj pravzaprav ne govorim samo o Sloveniji, govorim o Evropi, ker mi smo letos v Evropskem letu prostovoljstva in nekako je veliko dokumentov napisanih, veliko razmišljanj. No, in ena od teh razmišljanj, ki je tudi moje, je to, čemu prostovoljstvo pravzaprav služi oziroma prostovoljske organizacije, kako izbirajo svoje ciljne skupine, kot rečemo preprosto, katerim ljudem pomagajo ali pa katerih dejavnosti se lotijo. V večini primerov je to, v veliki večini primerov so to res tisti, ki potrebujejo pomoč. Vendar nas skrbi, ko gledamo podatke Evropske komisije, ki ugotavlja, da je ne vem koliko 200 milijonov ali koliko Evropejcev dela kot prostovoljno, vendar na prvem mestu, torej najbolj pomembno področje, ki največ prostovoljcev zaposluje, je šport. Ne, da bi imela kaj proti športu, ker pač nisem sama zelo športni tip, ampak gre za, se pa le človek vpraša, ali je res šport tista največja prioriteta Evrope, ali niso druge stvari tiste, za katere bi človek pričakoval, da bo količinsko več ljudi, več dela, da jih bo posvečenega. Torej, to je vprašanje, za koga delamo. Namreč prostovoljske organizacije imajo veliko svobodo in ta svoboda, seveda, svoboda je vedno dvorezen meč. Na eni strani ta svoboda omogoča veliko kreativnosti, odkrivanje problemov, hitro reagiranje in tako naprej. Samo na drugi strani pa ta svoboda lahko vodi tudi do zelo poljubnega izbora področja delovanja, in ki je odvisno pač od ljudi, ki vodijo neko organizacijo, zakaj se bojo odločili, kako bojo delovali. Torej, še enkrat, včasih je to tudi problem in jaz ta problem poznam tudi iz mednarodne sfere, ko dajo neke razpise, ki pravzaprav za dejavnosti, ki niti niso koristne za tiste države, recimo, v katerih naj bi se ta solidarnost ali pa prostovoljstvo razvijalo. Potem, mogoče še nekaj odnosu prostovoljstva do države. Zdaj, ta odnos je grenko sladek. Namreč, državi marsikaj zamerimo in nevladni sektori prostovoljske organizacije so tiste, ki delujejo kot nek korektiv disfunkcijam države in državam, ki jih povzroča neoliberalizem. Na drugi strani so one tiste, ki pokažejo na probleme, razkrivajo probleme in opozarjajo državo ali pa celo pritiskajo na državo in pri tem znajo biti tudi neprijetne seveda. To je ta odnos. Na drugi strani pa pričakujejo nevladne organizacije podporo od države. Brez te podpore ne morejo preživeti. In mi smo previdno govorili, država ne razume prostovoljstva, ne podpira dovolj. Zdaj zgleda, da se ta proces razumevanja, da je vendar začel teč in da so razpisi, da so neka podpora strani države, mogoče v Sloveniji manj kot v drugih evropskih državah, ampak potem se pa pojavljajo novi problemi in sicer predvsem dva. Prvo, ali nima država tendenco preložiti nekatere svoje obveznosti na prostovoljstvo, s tem, da naredi razpise neko področje in se s tem reši tega problema. Drugo vprašanje tega odnosa je pa to, v kolikšni meri država, ki daje denar, vendarle ne diktira ali pa ne sodoloča, kaj ne bi prostovoljske organizacije delale.
formalno tega ne dela, so svobodne, ampak država da pa razpis za neko področje, za delovanje na nekem področju in to pomeni, da če se hočeš priglasiti razpis, moraš delati na tem področju. Priglasiti se pa moraš na razpis za to, da bi preživel. In še nekaj. Pri prostovoljstvu mi vemo, da vsi imamo korist od tega. In prostovoljci, in prejemniki pomoči, ko govorim koristiti, da ne mislim o materialni koristi, ampak mislim o nekih drugih, o duhovni koristi, moralni koristi. In ko jaz delam kot prostovoljka, mi je popolnoma jasen tudi moj egoistični motiv, to nikako ni zgolj altruizem. Jaz sem upokojena, to zapolni moj čas, dobro se počutim, da je moje znanje lahko uporabljeno, lahko koristno. To so velika zadovoljstva, velike satisfakcije, ki jih dobimo od prostovoljnega dela kot prostovoljci. Vendar na nek način je včasih malo moteče, kako se poudarja to, kaj prostovoljec dobi. Se mi zdi, da je včasih malo pretirano vendarle. Naprimer, v tuji literaturi, pa tudi pri nas marsikdaj, ko želijo motivirati prostovoljce, lahko beremo take stvari. To boste lahko upisali v svoj CV. To vam bo lahko olajšalo upis na fakulteto. To vam bo lahko olajšalo pridobivanje službe. Zaradi tega boste bolj cenjeni. Nekako, če to poslušamo, zveni malo preveč usmerjeno v korist prostovoljca in premalo je izpostavljena ta druga altruistična stran tega in stran socialne odgovornosti. In mogoče zadnje, kar bi povedala, o čem jaz tudi razmišljam, je tole. Prostovoljstvo lahko delimo na različne, po različnih kriterijih in klasificiramo, vendar obstaja je tudi ena dimenzija in sicer dimenzija karitativnega dela, pomoči posamezniku v stiski in dimenzija socialnega aktivizma. Vse, kar ste mi povedali, je bilo slišati tudi dejavnosti, ki bi jih navedli, ki sodijo pod socialni aktivizem. Vseeno, kakšen besednjak uporabljamo, ampak ko ne gre zgolj za pomoč konkretnemu človeku, ampak gre za promoviranje nekih idej, ki služijo ne vem, enakosti, ozaveščenju, zmanjševanju razlik in tako naprej. In zdaj to je v redu. Eni bolj delajo, drugi več govorijo. Včasih pride do, zanimivo, da včasih pride tudi do konflikta, nekega vrednostnega konflikta med obema stranema. Tisti, ki delajo, pravijo tistim, ki so predvsem socialni aktivisti, zlasti takim nevladnim organizacijam, ki se samo s tem ukvarjajo, kot recimo zagovornik otrokovih, ne, človekovih pravic ali pa otrokovih pravic, jim rečejo, vi samo govorite. Ti socialni aktivisti pa rečejo tem drugim, kaj pa vi delate, vi pa pomagate nekaterim ljudem in s tem samo prikrivate, zakrivate disfunkcije države in trga in pravzaprav ustavljate razvoj. Če ne bi bilo vas, bi bile stvari bolj eklatantne, bolj jasne in bi se hitreje stvari premikale. No, na filantropiji smo imeli tak konflikt, recimo, ko smo skupaj s Caritasom postavili, pravzaprav na inicijativo Caritasa, postavili ambulanto za osebe brez zdravstvenega zavarovanja, to so brezdomci, begunci in tako naprej, v katerih delajo zdravniki prostovoljno. In potem so ti socialni aktivisti nam očitali, da pravzaprav s tem dejanjem smo samo to povzročili, da ne bo nikoli zdravstvena zavarovalnica poskrbela za to. Zato se je zgodilo, ne vem, pred 10 ali 12 leti, zdravstvena zavarovalnica, ti zakoni, te pravice se krčijo in mislim, da tudi če ne bi te ambulante postavili, ne bi se čisto nič spremenilo, samo da bi na stotine ljudi ostalo brez zdravstvene pomoči. Nekako to je tudi nekaj, o čemer je za razmišljati, je pa nekaj v tem procesu pozitivnega, to je to, da se tudi te nevladne organizacije, ki se ukvarjajo z direktno pomočjo posamezniku, odkrivajo, razkrivajo, kaj se dogaja s posameznikom, ne vidijo, da raste število ljudi, ki prihajajo po pomoči in tako naprej. In seveda o tem tudi jasno govorijo in to objavljajo, s čimer
avtomatsko prevzimajo tudi funkcijo glasnogovorcev, zagovornikov, socialnih aktivistov, se pravi besednjak, ki ga uporabljamo pri tem, ni pomemben. No, to je, ja, pa še ena stvar, ki bi si jo jaz želela, če bi imela čarovno palčko, in to je, da bi se več pozornosti posvetilo otrokom, da bi se prostovoljstvo integriralo v šolski sistem, kar je nekoč že bilo delno narejeno, potem je pa to vse skupaj malo razvodenelo. Upam, da bo, oziroma kaže, da se bo šolski sistem vendar malo več s tem začel ukvarjati, to z uvajanjem socialne dejavnosti v šole, ker to se mi zdi res zelo, zelo pomembno. A veste, prostovoljstvo je nekakšna protivtež, moralna protivtež in tudi dejanska akcijska protivtež vsemu temu, kar propagira in kaj se dogaja v neoliberalizmu. Prostovoljstvo pomeni vreden sem, ali pa vrednost, moja vrednost je tudi v tem, da pomagam drugim, medtem ko na tej drugi plati imamo pa vrednote, ki vemo, prehiteti drugega v imetju, v položaju, v moči in tako naprej. In ko otroci dobijo izkušnjo prostovoljnega dela, ko rečem otroci, mislimo osebe do 18. leta, tako kot to UNICEF deklarira, ko dobijo izkušnjo prostovoljnega dela, je to čisto drugače, kot če samo govorimo, da morajo biti dobri, da morajo pomagati drugim. Namreč izkušnja jim pokaže, da dejansko lahko nekaj naredijo, da dejansko lahko nekaj spremenijo. Spremenijo v življenju drugega, spremenijo v življenju skupnosti in to je tisto, kar motivira. In zdaj bom pa res zaključila zadnje, pa to, kar se mi zdi tudi, da je na nek način insuficientno, v Sloveniji zdaj govorim, to je to, kar imenujemo strokovno prostovoljstvo. Namreč strokovno prostovoljstvo je recimo to, kar se dela v ambulanti, o kateri sem prej govorila. Strokovnjaki opravljajo svoje strokovno delo za stojno, brez plačila in to so lahko zdravniki, to so lahko učitelji, to so lahko socialni delavci, to so pravniki. Mislim, da v tem času, v času kriz, ko se vse bolj krči ta ponudba, pa krčijo pravice ljudi do različnih oblik varstva ali pomoči, da je takšno delovanje zelo, zelo važno. Recimo, ne vem, učiteljice, profesori, znanje je izredno vredno danes in koliko ljudi, koliko otrok si ne more, staršim ne more plačati inštruktorje, v šoli ne gre in bi lahko tudi strokovnjaki jim pomagali, poleg tega seveda ogromnega koristnega dela, ki ga naredijo prostovoljci, ki niso strokovnjaki. No, kakorkoli, mislim, da to strokovno prostovoljstvo bi bilo treba v Sloveniji uspodbuditi in da bi lahko mnogim ljudem prineslo koristi. Hvala. Najlepša hvala gostom za te iztočnice. Bomo pa kar nadaljevali s pogovorom. In sicer, če vas zastavim kar prvo vprašanje, mogoče za vse tri. Zakaj sploh delovati na področju civilne družbe, oziroma če nekoliko konkretiziramo vprašanje, ki je prišlo tudi iz občinstva, kako ne si prizadevamo za skupno dobro, ko pa se po svetu dogajajo hude reči, naprimer vojne, revščina, bolezni. V čem je smisel? V bistvu je, če sem prav razumel vprašanje, je sploh, zakaj to, mislim, smisel delanja dobrega. Vprašanje, mislim, odgovor je pa pol ali manj, se mi zdi, kar očitam, vse meni. Ker če nihče ne bo delal dobrega, če se nihče ne bo trudil za to, da bi nekaj več bilo, da ne bi šlo, da ne bi samo se slabo delal, če pač vidimo bolj sebe samo slabega. Če ne bi tega nihče delal, potem bi že zdavnaj človeštvo propadlo in naša civilizacija še sploh že dosti prej. Mislim, da je to tudi pomembno, da ne vidimo samo slabega okoli sebe. Sedaj, če gledamo poročila, pa to marsikdaj vidimo res samo črna kronika. Ampak dejansko se pa okoli nas dogaja ogromno lepih stvari, ogromno pozitivnega.
In tega ne smemo spregledati. Je pa, je pa res, da, da je to nekak lažje spregledati, oziroma, da, ja, lažje spregledati, da pa nekaj, nekaj slabega, ne, če se to nam zgodi. Tako da jaz mislim, da smisel tega, da civilno delujemo, je, je v tem, da naredimo mi nekaj dobrega, ker če moj sosed naredi nekaj slabega, s tem mene osebno ne, ne odveže odgovornost, da jaz naredim nekaj dobrega. Se pravi, vsak je odgovoren za svoje dejanje in tudi mislim, da lahko naredimo spremembe. Vsak posameznik in če se povezujemo v, v skupnosti, v združenje, pa še toliko bolje. Ja, strinjam se z vami. Mislim, človeški rod ne bi preživel, če ne bi v solidarnosti in vzajemne pomoči. To je nekaj, kar pogojuje sploh obstanek. Zdaj, to je ena stvar. Druga stvar, jaz sem zdravnik in se mi zdi zelo zanimiva ta nova zadnja dognanja, ki pokažejo, da imamo mi celo v, naše možgan, v naših možganih nekaj, kar se imenuje zrcalne celice. In to so celice, ki, so, ki reagirajo na stisko drugega, ki se odzovejo na stisko drugega in povzročijo neko prosocialno vedenje. Ker prej smo zdravniki v glavnem govorili o tem, da, da je biologija tako narejena, da je predvsem, kako bi rekla, pogojuje agresivnost, preživetje za vsako ceno, tudi da drugega ubiješ. No, ampak recimo ta, ta odkritja nekih bioloških osnov prosocialnosti se mi zdijo zanimiva. Ampak zdaj, mi vsi imamo tudi svoje motive, zakaj delujemo. Ti motivi so lahko verske narave, lahko so ideološke narave, lahko, so, lahko želiš vrniti nekaj, kar si, kar si dobil in pravzaprav v nekem smislu za svoje dostojanstvo, za, za podobo o sebi, za to, da v moralnem smislu preživiš, je večina ljudi, velika večina ljudi čuti obveznost tudi, da, bo, da bi pomagali drugim. Kar zadeva te grozote, ki se dogajajo, res je, da se dogajajo. Ampak jaz lahko, jaz razmišljam o tem, kaj lahko naredim, kaj, kaj je, kaj lahko jaz naredim in ne razmišljam toliko o teh dogajanjih, na katera ne morem vplivati. Osebno delam veliko v krajih, ki so doživela vojne in, in veliko grozot, od Balkana, Severni Kavkaz, v Iraku sem delala. In povsod tam se srečaš za zelo zanimivim pojavom. Da je ljudem zelo, zelo pomembno, da doživijo neko dobro. Ker pravijo, da je to dobro tisto, kar jim potem ohranja upanje v človeštvo, v, v ljudi, v dobroto, v plemenitost. In to upanje deluje, oziroma to dobro, ki ga doživijo, deluje kot neka protivtež vsemu zlu, ki so ga doživeli. Zlasti za otroke se mi to zdi pomembno, da spoznajo, doživijo, da obstaja tudi dobro. To nekako so motivi in razlogi. Rekel bi, tako, vsak ima svoje osebne razloge pa prepričanje. Ena od stvari za to je, delo je dobro in pusti vrabčko čivkati, to je Don Bosco izrek, pomeni pa točno to, kar ste vi rekla, vsak je zase odgovoren, vsak mora dobro delati in ne glede na druge in ne se vzelati, kaj je bilo tebi storjeno, ne, narediti čim več dobrega. To je prva stvar. Druga v tem kontekstu je, da je pač potrebno iskati dobro pač tudi v ljudeh, ki so okrog nas in pomagati pri tem in praktično, če smo si, mi sami razvijali neke talente, je potrebno tukaj ravno s temi talenti graditi pač neko skupnost. In pa v bistvu, potem, če govorimo o nevladnih organizacijah kot takih, veliko krat vidimo, da pač nekateri ljudje, ki si želijo spremembe, ki želijo stvari popeljati na bolje, pa si po eni strani ne upajo v politiko, ker se pač ne počutijo dovolj močni, zaradi tega, ker vidijo, na kakšen način politika deluje, hoče pa narediti nekaj dobrega, ravno s to profesionalizacijo ali pa formalizacijo na nek način, ko pa moraš ustanoviti društvo, moraš imeti zavod, zato da prijaš
na šolo, zato da se lahko v enem okolju konkretno ugibaš. Zaradi tega, ker moraš imeti pač nek sistem, v katerega vstopaš, neke vrednote, za katere živiš. In ravno tukaj je potem to delati v nevladni organizaciji, praktično eno poenotenje s temi idejami in organizacije, v kateri delaš, in potem praktično sledenje temu dobremu, temu cilju, ki pa te potem ne spremlja samo tistih 8 ur, ko delaš, ne? Ampak tako kot pri zdravnikih, recimo, ne? Imaš potem praktično 24 ur si noter v tisti prisegi, tukaj pa jaz vidim to zelo podobno, enostavno si potem prežet s to idejo in deluješ, pa je potem čisto se, ne, no, ali je to čisto na filozofskem, na vrednostnem nivoju, ali pa sam zaradi tega, kar dejansko rad delaš tisto stvar. Najlepša hvala. Še eno kratko vprašanje za vse tri, boste na kratko odgovorili, potem bomo naredili pa krajši premor. In sicer vprašanje z občinstva je bilo, da če se strinjate z izjavo, da je egoizem rak današnje civilne družbe, in mogoče če jaz tukaj še dodam, ali obstaja zdravilo za ta, za tega raka? Ne, to je tako filozofsko, antropološko vprašanje. Je gotovo egoizem, mogoče povezavi s individualizmom, pa z hedonizmom, ne? Se pravi, vsak človek je sam zase, mislim, vsi ostali ga morajo pustiti na miru, lahko delam, kar želim, in pa zelo visoko vrednote danes tudi hedonizem, se pravi, samo da bom užival, in sem nekaj hitro vratam nekak zaprt v nek svoj mehurček, ki me pa ne prigajo. Kakšno pa zdravilo je pa, mislim, da edino zares tisto, ki lahko kaj spremeni, je to, da se vsak spremeni na boljše. Se pravi, da vsak gre iz egoizma v altruizem. Da vsak zase je tisti zgled, pa pričevalec, ki spremeni svet na bolje v svojem mehkem okolju in mogoče tudi še svojega bližnjega spremeni iz egoista v altruista s svojim zgledom pa svojo z neko drugačno izkušnjo, kot je bil mogoče na vajem prej. Egoizem je vselej obstajal in vsi imamo v sebi nekaj egoizma, nekaj altruizma. Samo vprašanje socialnega konteksta je, katere od teh lastnosti bo, kako bi rekla, katere lastnosti bo spodbujal. In dejansko ta svet, ki ga imamo danes, je res spodbuja individualizem. Individualizem to še ne zveni tako hudo, ampak ta individualizem je tesno povezan in prepleten z egoizmom. To se pravi, odgovor na vaše vprašanje je ja. Kaj narediti? Pošteno povedano, jaz ne vem. Mislim, lepo je reči, ne vsak zase to opravi, samo ne vem. Ne vem, na kak način bi bilo možno vplivati, da bi vsak zase to opravil. Brez spremembe družbenega konteksta. Jaz mislim, da je ta egoizem v bistvu usiljen, dejansko karkoli delaš, tak delaš v korist sebe in potem v korist vseh ostalih okrog. Mogoče je ta socialni kontekst tist, ki nas potem sploh sil razmišljati o tem, čim več sam zase potegant, pač iz vsake stvari, ki je. Ampak temeljno je po moje, da ni toliko rak, rana, kot je v bistvu en virus, ki je preletel in dejansko, če bi na ta način potem gledali, bi bilo možno z našimi dobrimi deli ga usamiti, pa ga poslati nekam na mrzlo. Vendar je to okolje, v katerem pa smo, ne, pač tisto, ki pa dejansko je pa zgleda izredno plodno, ne, ki mu daje preživetje. Ampak po mojem čisto tak način, da enostavno pridemo doskrat v situaciji, da se začnemo spraševati, ne, in ravno to spraševanje, ne, zdaj jaz delam dobro ali ne delam dobro, pa gledanje od drugih, ne, in se prilagajamo, ne, jaz mislim, da je to tisto, kar nas je v bistvu pripeljalo, ne, da se praktično začnemo obnašati na nivoju odgovarjanja drugim, ne, ne pa sledenju tistim lastnim vrednotam in se potem nenehno primerjamo in to primerjanje je tisto,
ki nas pa pripelje potem do tega egoizma nazaj. Najlepša hvala.